Dirkaš, tudi organizator Saturno Software Tech Institute. Dirkaški inštruktor Valje Maresi. Dame in gospodje, Mitsubishi Lancer 9. evolucije, Jani Trček in Vili Ošlaj, ki sta osvojila tretje mesto v konkurenci FIA Evropskega pokala, med drugim tudi drugo mesto v konkurenci slovenskega državnega prvenstva. Pa še kaj bi se našlo, čakajte da povedam na papir, kaj še imate. Ja, v centralno evropskem polskem prvenstvu. Jani Trček in Vili Ošlaj. Prvo mesto, drugo mesto v konkurenci evropskega FIA Rally pokala. Poleštevno sta osvojila naša gosta, ki nastopa da pod kazahstansko zastavo, sicer prihajata iz Ukrajine. Drugo mesto, second place of the race. Aleksandr Saljuk in Evgen Červenko. Škoda Fabia S 2000. Kumar, Florian Rus, poleg tega sem zmagovalca tudi konkurence v državnem prvenstvu Republike Slovenije. Seveda pa posadke dobijo še kopico drugih pokalov. Ale se lani sem bil dovolj treninga, da si se navadil. Kaj zdaj kljubiš? Aj, uspelo. Ne uspelo, Alex Kumar, Brisbane, tudi vsi ostali. Aleksandar, sam vas mogel odpinite. Ali še ovento. Jani Trček je še supan. Vete še Jani Trček. Vsak, ej, Tina jih odobila več kot Italija, veš? Torej, bila sta tretja v centralno-evropskem psovskem prvenstvu Production Cars, to je tretje mesto CES Production Cars, to je prvi komplet pokalov za nju. Tina pa seveda še dobi pokal za zmago v konkurenci mladih dirkačic oziroma dirkačev za 21 let starosti. Andrej Veltorh in Matej Sedej. Čestitke, Klaudija Sednica in Špela Trček. Centralno-evropskem conskem prvenstvu in tretje mesto v generalni razvrstitvi Mitropa pokala.
tudi ona dva, cel kup pleha.